V današnjih novicah med drugim. Za jedrsko elektrarno Krško je razgibano leto. Občina Šentjerne je v zaščito svoje lastnine. Likovni natečaj Oton skozi moje oči. Dobar večer. V jedrski elektrarni Krško leto ocenjujejo kot precej razgibano. V prvi polovici so po več desetletjih dobili novega prvega moža, delovanje so preizkušale naravne ujme, najbolj pa je leto zaznamoval oktobrski izredni remont, ki je načrtovano letno proizvodnjo okoli 6 milijard kilovatnih ur zmanjšal za okoli 11%. Vseeno v nuklearki letošnje leto ocenjujejo kot uspešno. Za nami je eno zelo prelomno leto z mnogimi odločitvami, ki so bile izdane v tem letu, pa z enim priokusom izrednega remonta ob napaki, ki smo jo ugotovili v oktobru. Izredni remont je trajal 43 dni, stal pa je okoli 14 milijonov evrov. Poleg tega letos beležijo tri prelomne dogodke. Prvi je bil pridobitev okoljevarstvenega soglasja. Za podaljšanje življenjske dobe iz 40 na 60 let, da smo v avgustu zaključili z prvo kampanjo prestavitve gorivnih elementov iz bazena za iztrošeno gorivo v suho skladiščenje, in pa da smo pred kratkim dobili tudi odločbo za zaključek tretjega občasnega varnostnega pregleda. Zaradi izrednega remonta v letošnjem letu se datum rednega ne spreminja. Datum remonta ostaja enak. Smo v zaključni fazi priprav za remont 24. Mi remonte pripravljamo leto in pol naprej, tako da je težje to predstavljati, se pravi, remont se začne 1. aprila naslednje leto in naj bi trajal 30 dni. No. Načrti za prihodnje leto so kar ambiciozni. Ambiciozni cilji so to, da ostajamo na tem mednarodnem področju kot jedrska industrija za eno stabilno, varno obratovanje in to bi bilo to, se pravi, čim bolj stabilno napovedujemo za naslednje leto slabih 5,5 teravatnih ur električne energije za naše potrošnike. Za končnega uporabnika pa cene električne energije niso tesno povezane s proizvodno ceno. Ne hudo, ne. Seveda tudi naša cena raste skladno z rastjo cen, bi rekel, materialov in storitev, ampak glede na ceno električne energije je to minorno. Jaz mislim, da ni veliki del, ki bi vplival. Končno pa se premika tudi na izgradnji odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov, tako da v nuklearki pričakujejo, da bodo lahko odpadke redno začeli odlagati nekje do leta 2028. Škocjanski občinski svetniki so na sinočni zadnji redni seji v tem letu največ časa namenili dopolnjeni strategiji reševanja romske problematike do leta 2030. Ta je od oktobrske seje doživela kar nekaj sprememb, zadnja, šesta različica, pa je dobila soglasno podporo občinskega sveta. Strategijo, ki prinaša jasno opredeljene cilje in ukrepe na osmih področjih, od bivanjskih razmer, vzgoje in izobraževanja, socialnega in zdravstvenega varstva, zaposlovanja, javne varnosti in drugih, v Škocjanu postavljajo temelje za reševanje romske problematike. Vemo, da nekaj v tej naši družbi zadeve ne funkcionirajo, zato smo se lotili te strategije, da ne bo zmeren očitek države do lokalne skupnosti, da nič ne postori. Zdaj strategijo imamo. Za uresničitev vseh načrtovanih ukrepov bi občina v prihodnjih sedmih letih potrebovala 3,4 milijona evrov. Ob 70 tisočakih, kolikor jih v Škocjanu na leto od države dobijo trenutno, je jasno, da strategija krepko presega finančne in kadrovske zmožnosti občine. Mi, če čmo na letni ravni vse to strategijo udejaniti, kot smo jo zapisali, bomo rabili saj pol milijona evrov, pa tudi to varijant, da država ne bo v prvi fazi naklonjena v takem smislu.
Ampak zagotovo pričakujemo pa nekaj več sredstvom in seveda tudi sam posluh posameznih ministrstvov, ki morajo uvideti, da so za izboljšanje razmer potrebne tudi zakonske spremembe, je dodal. In če se ne bo do inštitucije in vsi ti tudi ne nazadnje nevladne organizacije vključili v to zgodbo, bo priložnost zamujena. Da je večina predvidenih ukrepov v pristojnosti države, ki nima nikakršne pravice posegati na zasedena zasebna zemljišča, je v razpravi poudaril svetnik Bogdan Krašna. To je zakonsko, to je ustavo, kao pa vemo, kaj pomeni država. In je prav, da te stvari se zabeležijo noter, da se zapišejo noter in da so noter zavedeni. Ne? Tako da država bo videla, kaj smo mi zapisali noter. Ne? To je to. In ne mora negirati. Ne mora negirati. Na potrebo po konkretnem akcijskem načrtu je opozorila svetnica Martina Kralj. Imamo prvo zgore cilj, sledijo ukrepi, sledi pa zdaj načrt, kjer bo točno se pomoval, katere inštitucije, kaj, in ta načrt bo vseboval terminski plan in potem seveda tudi se bo navezal na cilje. In hkrati bo sledila evalvacija, s katero bomo na občinskem svetu morali biti seznanjeni. Svetnik Aleš Ucman je strategijo označil za dobro, vendar... Če mi ne dobimo sredstev, ostane jo to samo črke na papirju in ta papir v predalu. In bomo stopili skupaj in bomo pritiskali na državo, na ministrstva in bomo zahtevali sredstva za to, da bomo začeli delati. Mi bomo od države zahtevali, vendar če ne dobimo, mi moramo tudi s temi sredstvi, ki jih imamo, nekaj vse ne bi. En premik moramo zapreknjeti. Podatkov iz ankete med romskim prebivalstvom se je dotaknil svetnik Silvo Vene, ki prav velikih upov glede strategije ne goji. Dejansko se 73 ljudi trpi v tem naselju, ne, in se želi z tega naselja ven, ne. Potem pa država pa nas protestira na tem naselju. Je pa kako, če bi te ljudi šli rad stran? Tako da to definitivno ni rešitev narediti naselje. Nikakor ne. Seje se je sicer udeležil tudi vršilec dolžnosti direktorja Urada za narodnosti v odstopu Janez Doltar in sprejem po njegovo ene boljših strategij za reševanje romske problematike označil za zgodovinski dan v škocjanski občini. Zdaj pa v Šentjernej, na občinskem kmetijskem zemljišču na Trdinovi cesti, kjer je že leta največje romsko naselje v občini z dobrimi 100 prebivalci, so Romi poleti postavili mobilno hišico. Ob njej so na travniku ob potoku Kaludar nasuli pot, postavili staro prikolico in traktor, več kmetijske opreme, osebna vozila in razno navlako. Od danes je območje počiščeno, a hiška še vedno stoji. Občina je že pred meseci zahtevala, da Romi travnik počistijo in bivalnik odstranijo. V minulih dneh so se vendarle lotili dela in precej pospravili že sami. Davi pa so se čiščenja lokacije lotili še delavci javnega podjetja EDŠ, ki so prišli na teren z bagri, tovornjaki in drugo mehanizacijo. Odstranili so del odpadkov, ki so jih pustili stanovalci, pa tudi žico, ki so jo Romi postavili za potrebe paše konj. Obenem so zaurali travnik. Romi so mirno spremljali delo EDŠ-ja, ob tem pa so župan Jože Simončič, podžupan Andrej Mikec in direktor občinske uprave Samo Hudoklin poudarili, da morajo kot dobri gospodari zaščititi svojo lastnino. Po njihovem namreč vsi na državni ravni, predvsem gradbena in kmetijska inšpekcija, bežijo od težav. Bivalni zabojnik so sicer zaenkrat pustili pri miru. Spominska hiša Otona Župančiča v Vinici, ki deluje pod okriljem Razvojno-informacijskega centra Bela krajina, je ob 145-letnici rojstva belokranjskega mojstra besed razpisala likovni natečaj za osnovnošolce. Učenci so ustvarjali portrete na temo Oton skozi moje oči. Iz 7 belokranjskih osnovnih šol so prejeli kar 146 izdelkov. Najboljše učence in mentorje so nagradili. Danes imamo tukaj v spominski hiši podelitev nagrad ob likovnem natečaju, ki smo ga na RIC Bela krajina razpisali ob 145-letnici rojstva Otona Župančiča. Gre za likovni natečaj, ki je namenjen belokrajinskim šolam, vsem trem triadam za naslovom Oton Župančič skozi moje oči, se pravi podobe Otona Župančiča.
Na dogodku so razstavili 9 najboljših umetnin, ki jih je izbrala strokovna komisija na čelu z akademskim slikarjem Robertom Lozarjem. Ja, delo je bilo težko, ker so bila vsa dela približno izenačena, ne, po tehnični in po stvarjalni plati. Ne. Ampak nekako smo potem zadevo počasi ožali, klestili in izbirali, tudi, naredili en tak pregled, tak reprezentativni pregled, tako po tehnikah kot po izrazu. Za sliko Pesnik razmišlja je Erik prejel 2. nagrado med učenci 3. triade. Ponosil sem na sliko, nisem se rabo veliko potrudil, samo šlo mi je dobro. Zabaval sem se, zahtevno je bilo, malo, treba si popraviti, sem mogel nekaj malo stvari, drugače še. Projekt je dober zaradi tega, ker so otroci obudili spomin na našega pesnika, ker smo se spomnili na njegovo delo. Hkrati pa smo znali fotografijo, ker smo delali na osnovi fotografij iz njegovega življenja in seveda zato, ker so sproščali svojo ustvarjalnost, ker smo spoznavali tudi nove likovne tehnike. Ja, to je ena taka res svetla točka. Ne? Sej, seveda ni edina manifestacija te, ali pa edina prireditev na to temo, vendar je nekako to ena izmed najbolj dobrodošli, ker ti danes so mladi preveč zatopljeni tiste ekrančke in manj ustvarjajo. Tako da te takšne prireditve, takšne akcije v bistvu nekako spodbujejo to kreativno plat. Zelo razvito je imel tudi veliki Belokranjec. Manj znano dejstvo o Otonu Župančiču je to, da je znal zelo lepo risati. Tukaj v hiši imamo zbirko njegovih replik, njegovih risb, ki si jih lahko obiskovalci v pritličju ogledajo. Mestni muzej Ljubljana pa hrani njegovih 158 slik. Tako da je to tudi ena taka zanimivost. Razstava Oton skozi moje oči bo odprta do konca leta. Za konec pa še glasbi. Članice Društva podeželskih žena Dolenjske Toplice so dejavne ne le pri peki in prireditvah v občini, ampak skrbijo tudi za kulturni utrip v kraju. Njihova folklorna skupina Izvir je pred kratkim proslavila 15-letnico delovanja v sklopu društva. Devetnajstčlanska folklorna skupina Izvir, ki jo spremlja Aleš Grahek, nastopa na revijah in prireditvah po vsej Sloveniji. Folklora v našem življenju piše posebno poglavje, saj združuje voljo in ohranja našo ljudsko izročino. 14 plesavk se je prvih plesnih korakov naučilo od Jane Volk. Leta 2011 je mentorstvo prevzel Franci Šprajcer, koordinatorka pa je postala Finkova. Nekaj plesavk se je v tem času zamenjalo, pridružili pa so se jim tudi moški. Župan Franc Volk se je folklornikom zahvalil za njihov trud in ohranjanje tradicije. Njihovo ustvarjanje in njihovi nastopi povezujejo vse nas v skupnost, ki nas kljub naši majhnosti v obsegu dela za edinstvo. Ponosni na prispevek skupine Izvir pri ohranjanju kulturne dediščine so tudi na javnem skladu za kulturne dejavnosti. Spoštovati in prenašati to tradicijo pomeni biti ponosen, da si kot posameznik del tako čudovite družbe. Na prireditvi, ki so jo naslovili 1-2-3 se poje in vrti, so poleg folklorne skupine Izvir nastopili ljudske pevke Rosce DPŽ Dolenjske Toplice, folklorna skupina Društva Kočevarjev staroselcev, folklorna skupina Osnovne šole Vautavas, otroci iz vrtca Gumbek, folklorna skupina Božo Račič Adlešiči in Bučenski Ramplači. Toliko smo vam pripravili v uredništvu novic. Čez eno uro pa vabljeni k ogledu oddaje občine Šmarješke Toplice v letu 2023 županom Marjanom Hribarjem. Hvala za pozornost in prijeten večer.